Izrazni svet afriške kulture je projekt, ki poteka že četrto leto v društvu Baobab. Z dogodki po Sloveniji bi radi predstavili širši javnosti afriško umetnost, ples in glasbo na čim bolj dostopen način, zato bojo tudi vsi dogodki brezplačni. Predstavili bomo tudi afriško kulinariko iz različnih koncev Afrike. Kuhali bojo afriški priseljenci. Afrika, c'est chez moi. Afrika restera ma fierté. Afrika. Na bobnarskih delavnicah se udeleženci seznanijo z osnovami v bistvu bobna džembe, ki je zdravilen afriški bobn, zahodnoafriški, če smo malo bolj specifičen. Spoznajo to v bistvu ritmično strukturo različnih družin, kot so Dunumba, Džansa, Soli. Afriški ritmi so sestavljeni zelo kompleksno in hkrati zelo enostavno, tako da so zelo primerni v bistvu za poučevanje in na delavnicah je v bistvu udeležencem prikazana lahko prava struktura. To pomeni, da lahko igrajo spremljevalne ritme, čeprav učitelj preko njih solira in igra pač kompleksne fraze. Na otroških delavnicah se predvsem osredotočamo, da otrokom preko igre na zabaven način predstavimo en delček afriških plesov, jih naučimo mogoče kakšno pesemco, se gremo tudi ritmične igre, da preko gibov oponašajo ritem in na ta način se zelo zabavajo. Na delavnicah afriških plesov, ki jih organiziramo po celi Sloveniji, je v bistvu poudarek na spoznavanju lastnega telesa in neke svoje gibalne izraznosti s pomočjo nekih novih gibov oziroma novih elementov, ki jih lahko dobimo iz elementov afriških plesov. Tradicionalnih plesov afriških pa povabimo občasno tudi tuje pedagoge, ki prihajajo iz različnih delov Afrike, iz Slonokoščene obale, Gvineje, Mali, Burkina Faso. Na teh delavnicah se pa mogoče malo bolj posvetimo prav konkretni plesni tradiciji te dežele. Pri afriških plesih je predvsem pomembna komunikacija med plesalcem in bobnarjem in to naredi tisto posebno vzdušje med tem, ko plešemo. Čujemo afriške priseljence in v bistvu afriške glasbenike živeče v Evropi ali tiste, ki pač prihajajo v Evropo na razne turneje. Skušamo jih vključiti v skupno produkcijo z slovenskimi glasbeniki. Oh, you know.
Sankofa je pa pevski zbor, ki združuje Afričane in njihove potomce. Pojemo lastne pesmi in tudi tradicionalne afriške pesmi. Hule bam, bam, hule bam, bam, hule bam, bam. Ženske tudi bam, bam, hule bam, bam, hule bam. Poslužujemo se predvsem nekih večglasnih pesmi iz vseh koncev Afrike, predvsem gre to za tradicionalne pesmi, ki jih potem preoblikujemo in zapojemo v neki sveži novi preobleki. Hule bam, bam, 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 h